Vlah je držala Mercatorjevo vrečko. Potovanja od misli do misli, od mesta do mesta, ta druga cesta. Pričakovanja od tebe do mene, od mene do tebe. Že dobrih 70 let vstopamo v vaša življenja. V vaše knjige, na avtobusne postaje, vašo glasbo, trge, ulice in ja, tudi na vaše zmenke. Če smo zaceli v svet. Če delaš dobro, stvari živijo. In zdaj, ko se tako dobro poznamo, je čas za naslednji korak. Vi ste na vrsti. Stopite. Delamo dobro. Že 70 let. Moj najboljši Mercator. First. Vaša pomoč pri poslovnih odločitvah. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Lep pozdrav, spoštovani in spoštovane, v oddaji Sreda v sredo. Mimo oči javnosti, praktično, kar je o tem dominantni mediji pretekli teden sploh niso poročali, se je v državnem svetu odvil posvet na temo od monopola do konkurence, ki ga je pripravil tudi inštitut Nove revije. Gre pa za preprosto dejstvo, da navkljub temu, da smo že praktično 28 let v tranziciji pri teh zadevah, zlasti kar se tiče podeljevanja koncesij zasebnim visokošolskim inštitucijam, še vedno ta oblast izhaja iz nekih ideoloških predsotkov. In na kratko bi lahko človek rekel, da pravzaprav niso tepeni ti zavodi, ki ne dobijo koncesij, temveč so tepeni študenti teh visokošolskih inštitucij, ker si morajo konec koncev iz lastnega žepa ali z pomočjo staršev ali ob delu zagotoviti denar za študij
na teh programih, ki pa so zanimivo napram javnemu delu, praktično vsi zaposljivi, torej ko končajo študij, imajo ti diplomanti že službo v žepu. Za uvod v današnjo oddajo bi predlagal, da si najprej ogledamo insert iz tega posveta v državnem svetu in sicer nastop predsednice skupnosti zasebnih visokošolskih zavodov dr. Barbare Toplak-Perović. V imenu skupnosti samostojnih visokošolskih zavodov vas lepo pozdravljam in se zahvaljujem organizatorjem za odlično in zelo pomembno temo od monopola do konkurence, ki odpira številna vprašanja kakovosti našega življenja v prihodnosti. Vprašati se moramo, ali želimo ideološki boj med javnim in zasebnim in zatiranje konkurence ali želimo visoko kakovostne storitve, ki se lahko dosežejo zgolj v odprti konkurenci. Za začetek je predstavo nekaj o samostojnih visokošolskih zavodih. V Sloveniji je več kot 15,5% študentov vpisano na samostojne visokošolske zavode. Nekateri visokošolski zavodi sicer imajo koncesijo. Skupaj je namenjeno za koncesije 3% javnega visokošolskega denarja. Ostali študenti, kot rečeno, sami plačujejo svoj študij, potem, ko so financirali tudi javni visokošolski sistem, ki pa njim regijsko ali vsebinsko ne ustreza. Dosegamo odlične rezultate, hitro se odzivamo na potrebe na trgu, nudimo visoko zaposljive poklice in izobraževanje, uspemo prilagoditi po meri študenta, da lahko študenti pridobivajo mnoge izkušnje že v času študija, zato se toliko mladih tudi odloča za nas, če tudi je študij samoplačljiv. Samostojni visokošolski zavodi delujejo večinoma izven velikih univerzitetnih središč za tiste, ki si študija v mestih in na univerzah ne more privoščiti in tako dopolnjujemo javni visokošolski sistem. Skupaj javni in zasebni, drug drugemu tudi nastavljamo ogledalo. Kaj vse je še možno ponuditi mladim za več znanja in boljšo prilagojenost na prihodnost? Temu se reče usmerjenost na študenta in pa konkurenca v izobraževanju. Konkurenca je zelo pomembna v vseh sferah našega življenja. V razvitem svetu je jasno, da konkurenca prinaša večjo inovativnost, nižje cene storitev, večjo prilagoditev potrebam uporabnikov in višje kakovostne storitve. V želji, da se bo uporabnik odločil za nas. Konkurenti v zdravstvu ali šolstvu se morajo truditi za uporabnika storitev, torej pacijenta v zdravstvu ali študenta v visokem šolstvu in ves čas strmeti k najkakovostnejšemu, inovativnemu in racionalnemu delovanju. Le odprta konkurenca nas sili v to, da smo vsak dan boljši in da bomo uporabniku ponudili več in bolje, kot mu lahko ponudijo drugi in več in bolje, kot smo mu ponudili v lanskem letu. Če konkurenco zatremo, seveda dobimo monopole. V konkretnih primerih govorimo o javnih monopolistih. Monopoli v zdravstvu ali v šolstvu pomenijo, da izbire za ljudi ni. Monopolist pa se sploh ne rabi truditi, ker bo zatrl konkurenco, bo lahko edini in s tem bo zagotovo tudi najlepši in najboljši. Zgodovina je pokazala, da monopoli za uporabnike niso dobri, zaradi pomankanja konkurence se storitve pri monopolih vselej slabšajo, tujino, ki podpira odprto konkurenco, pa tako ne morejo parirati. V visokem šolstvu bi se morala čim več deležnikov truditi, da bi študentom dali najbolj aktualna znanja, omogočiti zaposljive poklice in da bi študente pripravili na hitro spreminjajoči svet. Če želimo visoko šolstvo narediti po meri študentov, moramo poskrbeti za to, da bodo različni ponudniki izobraževanj strmeli k čim višji kakovosti. Od znanja, ki ga bomo dali danes mladim, je odvisna naša prihodnost. Zato je čas, da se nehamo spraševati o javnem ali zasebnem šolstvu, vse posod študira naša mladina. Zato je čas za spoznanje, da ni pomemben ustanovitelj, naj si bo to država ali kdorkoli drug, pomembno mora biti, kdo uporabniku storitev, študentov torej, da več in tisto, kar rabi za svoj razvoj. Čas pa je tudi, da ugotovimo, da pluralizem v izobraževanju koristi,
Saj moramo biti ponudniki izobraževanja v tekmi, kaj vse lahko ponudimo študentom, študenti pa morajo imeti možnost izbire. Zavod je po definiciji pravna oseba ustanovljena za opravljanje nepridobitne dejavnosti. Ustanovitelj pa je lahko javna ali zasebna pravna oseba ali fizična oseba. Po poslanstvu, namenu, dejavnosti, metodah dela in predpisanih standardih ni razlike. Razlika je le v financiranju, saj so javni financirani, zasebni pa v velike večini niso financirani. Vso ideološko zasnovano razlikovanje javnega in zasebnega se je začelo v zadnjih nekaj letih v strankarsko-političnih razpravah in v medijih, posledično pa v izvedbenih predpisih in javnih razpisih, predvsem v interesu lobijev, ki so tudi sicer prisesani na javno financiranje, in želijo eliminirati konkurenco, da se ne bi rabili sami več truditi. Pogosto se delitev javne in zasebne uporablja tudi zaradi nabiranja političnih točk. V Sloveniji se zadnja leta ideološko politično razlikovanje med zasebnimi in javnimi prineslo tudi v zakonodajno proceduro, kjer se ključni zakoni z področja visokega šolstva in znanosti sprejemajo v zaprtih interesnih krogih in čeprav imamo samostojni odlične rezultate in kar 15% študentov in bi teoretično in praktično morali sooblikovati sistem, žal k spremembam zakonodaje nismo vabljeni. Gre za zakonsko ukinjanje ali oteževanje pogojev za delovanje samostojnih visokošolskih zavodov, stroški postavljanja nesmiselnih pogojev za delovanje pa se prenašajo na študente samoplačnike. Ko javni spišejo zakone in za samostojne visokošolske zavode le-te tudi veljajo, ugotovijo, da imajo vse zakonodajne spremembe, ki se dotikajo našega delovanja, en sam namen. To je otežiti pogoje našega delovanja oziroma postaviti nemogoče pogoje, če niso javno financirani. Gre za trik, gre za dražitev našega delovanja. Gre za postavljanje nesmiselnih pogojev za delovanje, ki se prenesejo kot strošek na študenta. S ciljem, da študent dragega šolanja ne bi mogel plačevati, posledično bi se zagotovo vpisal na javni visokošolski zavod. Razdvajanje javnega in zasebnega se potencira tudi pri javnih razpisih, ki zelo pogosto, skoraj po definiciji, so že razpisani tako, da se lahko prijavljajo samo javni. Zmagovalec, monopolist, je že vnaprej znan. Le zakaj bi se sploh še trudil? Namesto objektivno merljivih kriterijev kakovosti se pri financiranju visoki kriteriji zamenjujejo z enim samim subjektivnim kriterijem, da gre za javni subjekt. En konkreten primer. Do 2017 se je za sofinanciranje doktorskega študija zahtevalo visoke kakovostne pogoje visokošolskih zavodov in raziskovalcev. Leta 2017 s spremembo ZVIS-a, novela K, so se vsi visokokakovostni pogoji zamenjali z enim samim, da gre za javni subjekt. Od takrat naprej ni več potrebno, da so visokokakovostni raziskovalci in mentori in učitelji. Pomembno je, da gre za javno institucijo in študij je že plačan. Ta primer zagotovo pokaže, da kakovost doktorskega študija ni več pomembna. Pomembno je le, da gre za javno institucijo. Diskriminacija študentov zasebnih šol je prisotna tudi v javnih univerzitetnih knjižnicah, ki onemogoča študentov zasebnih šol dostop do znanstvenih baz in podobno. Na javnih univerzah se lahko vpisujejo slovenski in tuji študenti. Da, tudi tuji študenti se lahko vpisujejo in študirajo brezplačno. Še štipendije dobijo. Univerze pa dodaten denar, če imajo tuje študente. Medtem si morajo slovenski študenti, ki nimajo možnosti študirati v velikih univerzitetnih mestih, sami plačevati študij. Kdo in zakaj je lahko tako mačehovski do svojih državljanov, do naših mladih, da daje tujim študentom brezplačen študij, našim pa pravico do brezplačnega študija omejuje? Še več. Medtem, ko je država namenila 57 milijonov javnim univerzam za internacionalizacijo, da bi torej imeli več tujih študentov, pa je študentom samostojnih visokošolskih zavodov iz Italije namenila kamen spotike. Za dokončanje študija morajo namreč po novem
opraviti strokovni izpit v slovenskem jeziku, čeprav so študirali lahko v italijanščini. Zakon ima celo retroaktivno veljavo. Velja od leta 2017 dalje, ne glede na to, kdaj so se študenti upisali na študij v italijanskem jeziku. Vse to ponovno zato, ker so se študenti upisali na samostojne visokošolske zavode, ne pa na javnega in ker je potrebno konkurenco zatreti. Na splošno se samostojni visokošolski zavodi delimo na dve kategoriji. Nekaj malega jih ima koncesijo, večina jih koncesije nima. Že 10 let se koncesije sploh niso podeljevale. Kdor jo je pred 10 leti dobil, jo ima ne glede na to, ali ima študente ali jih nima. Netransparentno financiranje samostojnih visokošolskih zavodov po principu divide et impera, enim se netransparentno in brez kriterijev politično arbitrarno da koncesija, drugim pa ne. Nekateri študenti si sami plačujejo študij, druge pa se denar dobiva za koncesionirana mesta, ki niso zasedena. Tako kot javna univerza dobiva denar ne glede na število študentov. Računsko sodišče je že 3-krat ugotovilo, da so bile koncesije podeljene, netransparentno, da denar dobivajo tisti, ki sploh nimajo študentov, podobno kot na javnih univerzah, medtem pa si morajo številni študenti v oddaljenih in zaostalih regijah sami plačevati študij. 10 let opozarjanja na ta problem še ni našlo priložnosti za zakonodajne spremembe v prid študentom v oddaljenih in deprivilegiranih regijah. Morda pa kdaj doživimo, da bo v središču študent in njegova pravica do izbire do kakovostnega študija, ki bo omogočila kakovostno življenje in zaposljiv poklic. Zato bi se morali nehati pogovarjati o tem, ali je ponudnik izobraževanja javni ali zasebni. Edino merilo bi morala biti kakovost naših storitev. Ustavna pravica vsakega do svobodne gospodarske iniciative, do konkurenčnosti in posameznika, do pravico do izbire študija je pomembna. Konkurenti morajo omogočati programe različnih ponudnikov. Denar pa mora slediti posamezniku, ne pa instituciji. Denar mora slediti javni službi, to je izobraževanju, ne pa javnemu zavodu. Če želi Slovenija ob bok ostalim državam, kjer imajo dobre zasebne in javne univerze, mora tudi doma ponuditi veliko. To lahko ponudi le s konkurenco. Izgraditi moramo konkurenčen izobraževalni sistem, ki bo na javnih in zasebnih šolah omogočal kvaliteten študij, da naši ljudje ne bodo odhajali na študij v tujino, da bojo lahko tudi doma dobili izobrazbo, ki si jo zaslužijo in ki jo plačujejo. Ob tej priliki pozivam aktualnega ministra za šolstvo, pa tudi vse bodoče ministre, da se nehajo ukvarjati z ideologijo in s promocijo političnim strankam. Razmislijo najraje, kako je najbolje, kaj lahko omogočijo mladim. Najraje upoštevajo opozorila OECD glede izobraževanja. Zgledujmo se raje po razvitih evropskih sistemih. Dopustimo enakopravno koriščenje materialnih virov iz proračuna, dopustimo znanosti, da deluje v prid vsem. Omogočimo enake pogoje, študij naj bo osredinjen na študenta v odprti konkurenci z enakimi pogoji delovanja. Študente dajmo možnost izbire in vam omogočimo lepo prihodnost. Ne nazadnje od njihovih uspehov odvisna tudi naša prihodnost. Hvala lepa. S kamerami smo v soboški enoti Mariborske Alma Mater Evropeje, torej Evropske univerze, kjer je kar nekaj zanimivih programov, ki jih obiskuje v glavnem študentje in študentke iz prostora Pomurske regije. Z mano je predstojnik tega dela v Murski sobi, magister Edvard Jakšič. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Potem so tu še dva študenta, in sicer Anja Šijanec in pa Sašo Ozvatič. Oba dva študirata zdravstveno nego. Lep pozdrav tudi obema. Začel bi pa seveda z gospodom Jakšičem, namreč, kaj menite, a smo res še vedno na poti tranzicije, ko nam še ni uspelo enostavno preseči nekih starih vzorcev, ideoloških vzorcev in odpreti vrata konkurenci, ki pa je konec koncem polna cel svet, cela Evropa.
Ja, občutek imamo, da je res tako, ne? Da se pravi, še živimo še vedno v neki preteklosti, v neki preteklosti monopolizma. Kot je bilo tudi v državnem svetu povedano, da konkurenca je dobra. In mislim, da se pravi, se ne bi smeli bati. Ne? Ko imamo neki monopol, potem vemo, da lahko delamo, kar hočemo in na tak način, se pravi, ni možnosti za izboljšanje. Alma Mater Evropeja, ki dejansko deluje na večjih lokacijah, trenutno se nahajamo tukaj v Murski Soboti, kjer izvajamo program zdravstvene nege. Torej, ta program je eden izmed najbolj zaposljivih programov, zaradi tega, ker slovenska populacija se stara, to vse statistike tako pravijo in če bo šlo tako naprej, čez nekaj let, mi praktično v celem slovenskem prostoru, sploh pa v Pomurju, ne bomo imeli zadosti zdravstveno negovalnega kadra za to populacijo. To pomeni, da zaposlitev bo, zaposlil poklic, mi delamo tukaj, kar drugi ne delajo, individualno pristopimo k vsakemu študentu, to lahko potrdijo vsi naši študentje, ker nekje v določenih javnih šolah, kjer imajo vpis, ne vem, zelo velike količine študentov, si številka, pri nas številk ni. Pa še ena zelo bistvena zadeva je, ki smo tudi zelo redki v slovenskem prostoru, da učiteljski kader, se pravi profesorji, so tisti, ki prihajajo iz prakse. In to se mi zdi izjemno bistveno, da nekdo dela v praksi z pacienti in potem pride v popoldanskem času to znanje predati našim študentom. Po drugi strani pa naši študentje, ki so dejansko v našem lokalnem okolju vključeni v klinično okolje, si tukaj že rezervirajo svoje delovno mesto. Sploh tisti, ki so se še posebej izkazali, tako visokošolski učitelji, ki so tam zaposleni, kot tudi ostali kader, vidi seveda veliki potencial naših študentov in si jih seveda želi obdržati. Veste, tukaj v našem kraju je zelo veliko govora o tem, da je treba mlade zadržati v našem okolju, da naj ni bega možganov iz našega prostora nekam drugam, ampak zato je treba nekaj napraviti. Sama beseda ne bo prenesla nič. Ne? In recimo jaz moram povedati, da ravno tale koncesija, ki si jo mi zelo želimo in delamo na tem že leta in leta, ampak država naša za to nima posluha, seveda ima za to zagotovo neke svoje razloge. Mi pa tukaj z pomurskega prostora smo tudi premalo agresivni, če uporabim to besedo, ker če me vprašate zdaj, ali so na naši strani župani, ali so na naši strani poslance, jaz lahko povem, da načeloma ja. Se pravi, jaz sem imel sestanek z vsemi župani Pomurja, ko smo se pogovarjali o tem, da je treba vseeno nekaj napraviti na tem področju in vsi župani so praktično bili za to. To se je napisalo na papir, se je poslalo v Ljubljano in je potem pri tem tudi ostalo. Enako recimo z prejšnji mandat z poslanci sem se z njimi dobil, smo se lepo pogovorili, napisali, kaj želimo in je pri tem ostalo. Očitno je to premalo. Očitno je premalo, bomo morali biti bolj agresivni, če ravno si ne želimo nekih, ne vem, drastičnih metod, ki seveda niso mogoče celo v kulturnem smislu primerne, ampak glejte, nekaj bo treba napraviti. Ker tako, kot ste povedali, saj ne gre se toliko zdaj za našo inštitucijo, da se pravi bi za nas bilo, gre se za naše ljudi, za naše študente. Zakaj so naši študenti v tako, se pravi, zapostavljenem položaju? Ne? Eni pač študirajo tudi določene nezaposljive poklice, končajo, so na zavodu za zaposlovanje. Naši študentje dobijo službo. Dobijo službo, ker potrebe so. In da bi jim bilo malo lažje, zato enostavno ze strani države ni in Pomurje, očitno smo še vedno neki oddaljeni prostor v naši državi, na katerega se pogosto pozabi. Dejstvo je, da že samo če to, kar ste na koncu rekli, ta drugorazrednost se vidi tudi tem, da podoben program
zahodno od Trojan ima koncesijo, medtem ko vzhodno od Trojan koncesije ne dobi. Ta druga razrednost me pa zanimivo, ne? Po eni strani država noče nič slišati o koncesiji, po drugi strani pa vaš zavod intenzivno dobro sodeluje z javnim zavodom, torej za splošno bolnišnico v Murski Soboti, ki je učna bolnišnica in v tej bolnišnici vaši študenti tudi pravzaprav upravljajo neko redno prakso. Tako, glejte, mi moram povedati, da program zdravstvene nege je tako sestavljen, da približno polovico učnega procesa se izvaja tukaj v teh prostorih, se pravi predavanja, seminarske vaje, ne, laboratorijske vaje, polovico je pa klinične prakse, ne. To pomeni, da naše sodelovanje z učnimi zavodi je nujno. In moram povedati, da z temi učnimi zavodi imamo čudovite izkušnje, ne. Nam bomo rekli, največja učna baza je splošna bolnišnica Murska Sobota, ki je učna baza. Moram povedati, da res dobro sodelujemo, tudi veliko predavateljev imamo od tu. Potem splošna bolnišnica Ptuj, celo UKC Maribor, se pravi, nam je odprl vrata, pa čeravno je oddaljen. Potem specialna bolnišnica Ormož, pa lahko povem, da skoraj vsi domovi za starejše občane, s katerimi imamo pogodbe, dejansko z njimi sodelujemo in res povem, da je sodelovanje izjemno, izjemno dobro. Anja Šijanec, ko ste se odločali o tem, kam kaj študirati in kje študirati, kaj je pretehtalo odločitev, da ostanete v domačem kraju in da konec koncev ali vi z lastnega žepa ali z žepa vaših staršev financirate svoj študij? Pretehtalo je to, da študiramo v domačem kraju, ker se mi zdi, da je zelo pomemben doprinos k regiji. In sicer naša regija, ko ste že prej omenili, je zelo zapostavljena glede tega. In se mi zdi pozitivno, da študiramo v regiji, opravljamo to klinično usposabljanje in se posledično tudi zaposlujemo v domači regiji, ker se veliko dogaja, da študentje hodijo študirati v Maribor, v Ljubljano in se posledično tudi tam zaposlijo. Zdi se mi škoda, ker če je že omogočena možnost, da študiramo v domačem okolju, je pri nekaterih velik problem, prav ta finančen problem, in bi se mi zdelo zelo pozitivno, če bi naš zavod pridobil koncesijo in bi s tem omogočil tudi študentom, ki mogoče niso finančno zmožni, da vseeno ostanejo v Murski Soboti in doprinesejo k večji izobraženosti Pomurja. Sašo, nekaj tisoč evrov na leto, ne, ni kar tako, je treba vseeno zdaj nekje se nečemu odreči, da lahko financirate svoj študij. Ja, kot je že prej povedala Anja, naš študij je ni poceni, je poteka izredno, predvsem v popoldanskih urah, to je med tednom od ponedeljka do petka od 4. ure do 8. ure, pa v soboto od 9. do 1. ure popoldan. Naš študij praktično stane 3400 evrov, en letnik, kar predvidevam, da je kar dosti, vendar pa na podlagi tega, koliko to stane, imamo vse znotraj šteto, vse mesta, ki imamo predavanja za diplomske naloge, za mentorje. Kar pa bilo tudi zelo lepo, če bi nam država dala koncesijo, saj bi lahko na podlagi tega denarja mi tudi naredili boljše kakovosti, čeprav imamo že zdaj zelo veliko kakovost samega programa. Vi na kak način zagotavate denar od staršev ali kako? Jaz trenutno denar mi zagotavljata mojega starša, kar pa naprimer ni, pri nekaterih ni tako, nekateri si naprimer tudi so zaposleni v naših učnih baza, kjer imajo tudi prakso, naprimer v splošni bolnišnici Murska Sobota, splošni bolnišnici Ptuj, v domovi za starejše občane. Naprimer zjutraj delajo, popoldan pridejo na predavanje, zato bi bilo zelo lepo, če bi država to nam doplačala, da bi pač imeli tudi več časa za učenje in posledično bi tudi z tega stališča bil sam program še bolj kakovosten. V pripravi na ta pogovor ste mi izdali neko anekdoto, ki kaže,
prav to državo oziroma oblast te države v čudni luči, menda je medicinska šola imela nek dogodek, ki se ga je udeležila tudi bivša ministrica za zdravje, ampak ko je prišla do vaše stojnice, se obrnila in šla stran, kot da se boji soočenja z zasebno konkurenco v visoko šolstvo. Ja, to se je dogodilo lani, mislim, da je bilo nekje v aprilu. Bili smo na medical sejmu v Gornji Radgoni, to je pač sejem za zdravstveno nego, medicino, pa še vse druge strokovna področja, ki so pač v zdravstvu. Zgodilo se je tako, da pač bile so stojnice, na prvi stojnici je bila srednja zdravstvena šola Murska Sobota, potem smo bili mi, naslednja stojnica pa je bila Fakulteta za zdravstvene vede Maribor. Mi smo že prej pač povedali željo, da bi se radi z našo bivšo ministrico za zdravje slikali, da bi imeli za spomin eno sliko, kot tudi sama šola, kar pa se nažalost ni zgodilo. Prišla je k prvi stojnici, kjer je imela srednja zdravstvena šola, z njimi se je slikala, je bilo vse super, potem so pa čakali, da bo pač prišla k nam. Ko je šla mimo, smo ji pač rekli, obljubili ste nam, da, pač, da se boste z nami slikali, je rekla, da nima časa in se je samo obrnila in šla stran. Kar pomenim, da je pač z enega odnosa tako pač zelo izobražene osebe, pa tudi po statusu, zelo, ki je tudi po statusu zelo visoko v državi, pač bi bilo lepo, če bi se z nami slikalo. Ko smo, mi smo tudi bodoči zdravstveni delavci, ki pač bomo zapolnili to luknjo v prihodnosti, kot je že prej povedal naš predstojnik magister Edvard Jakšič. Povedi pa, Anja, študij gre počasih koncu, ne? Tako je. Kaj potem? Potem po vsej verjetnosti služba in če bo možnost nadaljevanje študija na magisterski stopni. Že imate, bom nekaj, ponudnike za službo ali še iščete? Zaenkrat še iščem, vendar po informacijah za zaposlitev tu ne kažejo nekih težav. Je kar velika zaposlitev, sploh poklicev, ki se je študiral na Alma Mater, se mi zdi, da je to zelo pomembno, da res ponujejo poklice, ki so visoko zaposljivi. Študentska populacija zna včasih biti tudi malo bolj glasna. Ne bom rekel glih revolucionarna, pa vseeno pri iskanju svojih pravic po enakopravnosti, po ne vem čem, boste tudi vi kaj dvignili glasove v študentarija? V bistvu se trudimo, smo že lansko leto, Saša je recimo v študentskem svetu, mislim, da so oni tudi že pripravljali različne članke in pogovore na to temo, tako da mislim, da se že zdaj dela na tem, in se bo zdaj tudi potem, ko se je začelo govoriti malo glasnejše o tem, tudi na strani študentov precej razširila ta tema in v upanju tudi podpora. Ker se mi zdi, da ta diskriminatorni odnos države do zasebnih inštitucij se kaže tudi konec koncev v diskriminatornem odnosu študentske organizacije do študentov, ki študirajo v zasebnih zavodih. Ne? Ja, naša šola, če se dobro spomnim, je letos prišla v študentsko organizacijo, tako da to je z enega stališča, je to zelo dobro, saj smo pridobili tudi določeno finančno sredstvo. Magister Edvard Jakšič, vseeno ne sedite križem rok, verjetno iščete sleherno, ne bom greh rekel, slamico rešitve, ampak vseeno, da se spremeni odnos države do ne konkretno samo vas, ker konec koncev obstaja tudi skupnost zasebnih visokošolskih inštitucij. Na kak način spremeniti to miselnost? Jaz sem vseeno upal, da v teh 28 letih bomo začeli malinko drugače gledati na tisto, kar razviti svet prinaša razvoj. To je konkurenca, ki posledično prinaša tudi kakovost.
Glejte, jaz imam zelo takšen občutek, da se mentaliteto ljudi spreminjati, to je zelo težko. Ne? In mora preteči ne vem koliko časa, da ljudje začnejo sprejemati, se pravi, neke novosti. Tako da na tem področju, se pravi, ko občutimo mi, ne samo študentje, tudi mi kot predavatelji, ne? Kakor je bilo že povedano v državnem svetu, da bi morali imeti v Sloveniji eno izmed najbolj bistvenih ciljev, kvaliteto. Kvaliteto, zato recimo imamo recimo določene strokovnjake, visokošolske učitelje, ki so zaklad nekega znanja, ampak nažalost imajo prepoved, da bi recimo pre nas predavali. Ne? In kakor je profesor Toplak tudi tam povedal, da se pravi, ko smo povabili določene predavatelje, da bi prenašali znanje tukaj pri nas, so se pojavile težave. Ne? Tako da tukaj jaz vidim, se pravi, zelo velik problem, zakaj ne gledamo v dobrobit, se pravi, naših študentov, našega znanja, da se pozabijo neke, oziroma da se ne dajo v ospredje neke politične zadeve, ampak predvsem to, da zakaj pa mi šolamo oziroma se pravi imamo študij naših študentov za naše slovenske ljudi, ne? Se pravi, hočemo imeti izobražen kader in tudi želimo si sodelovanja, se pravi, z drugimi zavodi povabimo najrazličnejše predavatelje, tako da smo imeli recimo primer zelo znane predavateljice, ki smo jo povabili, ki bi zelo rada prišla in je rekla, trenutno ne morem, ker enostavno mi ne dovolijo, ko pa se bom upokojila, pa prijem takoj, ne? Ker takrat ne bi imela več, se pravi, tiste klauzule, ki jo določeni zavodi, se pravi, podpišejo. Tako da ne vem, se pravi, na tem področju smo včasih zelo razočarane, ne? Tudi recimo, če povem knjižnica, ne? Se pravi, vsi drugi študenti imajo lahko dostop do, se pravi, elektronskih virov, se pravi, pri nas potem pride do omejitev, se pravi, mi do tega nimamo dostopa, se pravi, oddaljeni dostop, mislim. Tako da je, bomo rekli, že to, kot sta študenta povedala, da se študenti probajo nekako znajti, si zaslužiti denar, starši dajo denar, da lahko študirajo, potem še pa nimajo oddaljenega dostopa, to pomeni, da morajo iti v knjižnico in tam sedeti, kot pa da bi doma recimo lahko prišel do nekih, se pravi, elektronskih virov. Tako da je to toliko enih stvari in jaz moram povedati, kot ste uvodoma povedali, res ne sedimo križem rok, vedno znova opozarjamo na to, ampak potem nekako pravijo, vedno znova nekako hočete, ne, mi ne hočemo nič drugo, mi želimo samo enakopravnost. Ne? Mi ne želimo, da bi naši študentje, alma mater, morali biti boljše obravnavani, se pravi, privilegirani, ne vem kaj še vse, mi si želimo samo enakopravni odnos. Samo to. Še kako besedo ob koncu tega pogovora? Jaz menim, da bi pač bilo zelo lepo, pa tudi bi se pa bi tudi bil zgled, če bi nam cela država, kot tudi predvsem politika, da bi nam prisluhnili tem našemu problemu, pa bi nam omogočili, da je pač koncesijo. Saj bi na podlagi tega tudi nam študentom bilo lažje, kot tudi same organizacije. Anja, se v odnosu do ostalih kolegov, kolegic, študentov, ki študirajo v javnih visokošolskih inštitucijah, čutite morda kaj z podrejenem položaju oziroma, ne vem, kako bi temu rekel? Zdaj, na kliničnem usposabljanju se meni zdi, da so študentje iz javnih fakultet v nadrejenem položaju in se čuti neka podrejenost v smislu, da oni več vejo. Se pravi, se že tu vidi, da se našo fakulteto ne jemlje enakopravno z ostalimi, kar se mi zdi zelo žalostno, glede na to, da imamo isti učni program, nismo nič manj poučeni o stvarih in se mi pa zdi, da bi se moralo delati na tem, da bi nas prijeli kot enakopravno fakulteto, da ne bi več imeli predsodkov v nas, ker veliko ljudi si misli, da zdaj, če študij plačamo, da ga izdelamo samo s to, ker smo plačali, vendar ni tako niti približno in
skušamo študentje in tudi vsi ostali v Alma Mater, da bi res dosegli tisto enakopravnost, ker rabimo podporo in upamo, da bodo ljudje to opazili. Kaj ne reči na koncu, da vam želim vse dobro, ne? Da uspete. Hvala lepa. Je držala Mercatorjevo vrečko. Potovanja od misli do misli, od mesta do mesta, ta dolga cesta, pričakovanja od tebe do mene, od mene do tebe. Že dobrih 70 let vstopamo v vaše življenje. Vaše knjige, na avtobusne postaje, vašo glasbo, trge, ulice in ja, tudi na vaše zmenke. Čas bo zacelil svet. Če delaš dobro, stvari živijo. In zdaj, ko se tako dobro poznamo, je čas za naslednji korak. Vi ste na vrsti. Stopite. Delamo dobro. Že 70 let. Moj najboljši Mercator. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija plus. Temeljno je seveda tudi na kak način lokalna skupnost ima prostor, v katerem naj bi delovale visokošolske ustanove z programi, ki so seveda zaposljivi, je vprašanje namenjeno predsedniku Sveta razvojne regije Pomurja in sicer župano občine Šalovci, Istoku, Farteku. Res je, v preteklosti smo že obravnavali te zadeve tudi na svetu Pomurske razvojne regije in tudi nekako sklenili, da je potrebno, da se visokošolske študije omogočijo tudi predvsem dijakom iz naše regije v Pomurju. Seveda zato je pa potrebno podelitev koncesije zavodom se strani države. Posebej menimo, ker nekateri programi, ki se že sedaj nujno potrebni in kjer je tudi pomanjkanje kadrov, kar se tiče, med tem je vsekakor zdravstvenega, fizioterapija in pa mogoče še kakšen program, ki bi morali nujno tudi izvajati v Pomurski razvojni regiji. Ampak povejte mi, na kak način v dialogu z državo, kar konec koncev napram države nastopate kot regija, na kak način doseči, da država spozna, prepozna in konec koncev tudi podeli koncesije? Obravnava je bila pestra, vsi se s temi zaključki strinjamo, državo smo na to problematiko opozorili, tudi
jo zaprosili, da podeli v prihodnje in vključi te programe v izobraževanje v Pomurju, ampak zaenkrat konkretni odločitev vse strani ministrstva države še ni. Se vam ne zdi, da so mladi iz prostora pomurske regije nekako v diskriminatornem položaju napram ostalim prostorom, se pravi ljubljanskemu, mariborskemu, ker pač je treba iti od doma in seveda zato tudi ali seči staršem žep, da plačajo stroške študija? Ja, vsekakor. Naši otroci, zmo otroci iz Pomurja so na več načinu prikrajšani, ker dobro vemo, koliko stane šolanje izven naše regije in pa to je dodaten strošek tako predvsem za starša. Vsekakor pa menimo, da bi morali to izvajati tukaj v domačem okolju, ker tudi tukaj so potrebe, kažejo in tudi vemo, kateri so deficitarni poklici, zato tudi smo priporočali, zahtevamo, da se ti programi izvajajo v našem domačem okolju. Vseeno gre za 27 občin, ki tvorijo tole pomursko razvojno regijo, pa vendar, kako bi se lahko vaš glas do Ljubljane bolje slišal? Menim, da bi nam država morala prisluhniti, tudi sedaj v zadnjem letu dni smo nekatere stvari uspeli prinesti do Ljubljane, tudi imamo v kratkem predviden sestanek z določenimi ministrstvi in mislim, da bi tudi morali na ist način se pogovarjati z ministrstvom za izobraževanje, ker kot sem že povedal prej, bi morali določen program se izvajati pri nas, vsekako pa mora ministrstvo z finančnimi vložkom za sredstvi to tudi podpirati in menim, da je to edino pravilno in pa edina prava pot, ker vemo, da se veliko programov po Sloveniji podpira, sofinancira, učinki pa niso ravno vse povsod najboljši. Verjetno gre za tiste programe, o katerih ste zdaj govorili, ki so zahodno od Trojan. Tako je. Veliko krat pravimo, da se nekako v Ljubljani zakoni pišejo, pri nas se pa v tej smeri tudi pač potem ne izvajajo, ampak nekako tudi, ko se pogovarjamo o vzhodni zahodni kohezijski regiji, vemo, da je zahodna kohezijska regija, kot sam pravim, nekaj svetlobnih let pred nami. Alen Pavlec, vaša mladost pač je garant, da niste obremenjeni z temi ideološkimi predsodki, s katerimi je aktualna oblast obremenjena, kar se tiče podeljevanja koncesij zasebnim izobraževalnim visokošolskim inštitucijam? Ja, sigurno ne. Študenti pa tudi vsi mladi, ki smo zdaj že zaposleni, smo mnenja, da bi tako kot na vseh drugih področjih tudi v visokem šolstvu morala biti primarna naloga ta, da se zagotovi kakovost, ne toliko, da se obremenjuje s temi vsemi drugimi zadevami. Pa vendar, čeprav po uradnih poteh gredo apeli, pozivi ministrstva za šolstvo in še komu, da naj vseeno spregleda, da je prav v konkurenci tista kvaliteta, ki jo lahko potem pridobiš v procesu študija, morda bi bilo dobro, da se študentska populacija malo bolj glasno odzove na vse te stvari. Ja. Zanimiv pojav je pri nas v Sloveniji, da smo Slovenci radi dolgo tiho, pa ne bom rekel, da trpimo krivice vedno, no? Ampak da ne povzdignemo glasu. Zagotovo, sigurno bi bilo potrebno vsem študentom zagotoviti brezplačno študij oziroma da pridejo do tiste izobrazbe, ne samo katero si želijo, ampak tudi da imajo možnost delati na tistem področju, ki je deficitarno. Razumljivo, potrebno je vzdrževati akademsko kondicijo na različnih področjih, primarno pa zraven kakovosti, kot podarjam, bi v visokem šolstvu zagotovo morali upoštevati tudi potrebe trga dela. Vi ste se zavestno odločili, da greste, zdaj ste že končali, že ste zaposleni na študij, kjer pač ste morali sami plačevati šolnino. Ja, tako. Takrat sem ob študiju medicine se odločil, da se bom vpisal še na fizioterapijo. V Mariboru je bila ta možnost, to je bila smer, ki me je zanimala, zato sem se sem tudi vpisal. Še en problem je verjetno, ki ga ne kaže prezreti to, da
podobni programi, kot je tale, ki ga ima Alma Mater Evropeja, imajo zahodno od Trojan pa vsi koncesijo? Ja, mislim, da čisto vsi ne, ampak velika večina pa. Zdaj na podlagi česa se koncesije podeljujejo, ne morem trditi, ker se na zadeve tako dobro ne spoznam. Drži. Toliko torej v tej oddaji srede v sredo o diskriminatornem odnosu države do zasebnih visokošolskih izobraževalnih inštitucij. Upajmo, da se bo kmalo ta ideološki predsodek, ki ga država kaže na več področjih, ne zgolj samo na področju visokega šolstva, temveč tudi v zdravstvu, lekarništvu, raziskovalne dejavnosti, čim prej nehal. Vidimo se čez ten dni. Srečno. Držala Merkatorjevo vrečko. Potovanja od misli do misli, od mesta do mesta, ta dolga cesta. Pričakovanja od tebe do mene, od mene do tebe. Že dobrih 70 let vstopamo v vaše življenje. Vaše knjige, na avtobusne postaje, vašo glasbo, trge, ulice in ja, tudi na vaše zmenke. Čas bo za celi svet. Če delaš dobro, stvari živijo. In zdaj, ko se tako dobro poznamo, je čas za naslednji korak. Vi ste na vrsti. Stopite. Delamo dobro. Že 70 let. Moj najboljši Mercator. First. Vaša pomoč pri poslovnih odločitvah. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.